Živjo, sem Mojmer in danes kuham z nogometnimi reprezentanci, sicer z Saro in Žanom. Zdaj po kosilu ponavadi tudi kaj sladkega pojemo, tako da bomo pripravili sadico samo treh sestavin. In sicer mangova krema s koksom in pa praženi indijski oreščki. Zdaj upam, da se na to sliši v redu. Tako da bi kar začel, Žan, ti boš prepražil indijske oreščke. Sara, ti pa olupiš mango, ga zrežeš, daš v blender. Bomo zalili s kokosovim mlekom in ga naredili v kremo. Zdaj mi pa povejte, kaj pa vajna najljubša pregreha za srce v sladkem delu? Jaz bi rekel, kaj je bolj čokoladnega. Čokoladna torta. Čokoladna torta ali pa... Fle. Suflet, čokoladni suflet. Sara, ti tudi skuram, pišem čokoladni suflet. Jaz pa imam moje čokoladne stvari, ampak drugače obljubljam sladoled. Sladoled, čokoladni? Ne. Bolj kakva bela čokolada. No, dobro, dobro. Samo da je sladko, a ne? Ja. Tako, danes bomo naredili bolj tako, brez sladkorja sladico, a ne? Zato je pomemben, da je mango mehek, kar pomeni, da je tudi zrel. In zdaj imamo pa tle še oreške, ki se nekako poročijo z mangom. To je neka znana kombinacija, a ne? In bodo dali tisto praženo noto, ki sam še dvignejo ta okus manga, ne? Tako da jih kar mešaj, da se ne zažgejo, jih moramo kar mešati, vidiš, da ti že začnejo barvati, da bodo lepo temno rjavi. In v bistvu za temi oreščki dodamo tudi neko hranilno vrednost samemu mango, torej vemo, da so oreščki zdravi, mango je zdrav, kokos je zdrav, tako da nekako po dobrem kosilu, da se brez pregreh tudi posladkamo. Ne? Zdrava sladica. Tako, ja. Sara, zdaj dodaš kokosovo mleko notri in v blender z njim in to je to, in bo ratala lepa krema. Ok, Sara, zdaj to razdelimo na dva dela. Ti pa kar radodarno z oreščki čez in sladica je narejena. Tako je se lepo kremasta naredila naš mango, tako da bo lep posladek za na koncu. Sara, ti lahko še malo metel, ter ga še tudi fajn pasa razraven. Kero je? Prva. Takole, in naša sladica zdrava je končana, uživajte. Kuhali smo z nogometno zvezo Slovenije in Triglav zdravje.